Tudi letos bomo kljub šolanju nadaljavo organizirali tretji filmski natečaj Rastem s filmom. Posnemite največ 5-minutni filmček na temo Smeh je pol zdravja. Lahko je to dogodek, vic, pesem, karkoli, le da bo smešno. Najboljše filmčke bomo nagradili, ocenjevali pa bomo, če ste ustvarjali le učenci, se pravi brez pomoči staršev, ali ste sledili tematiki, kakšne ideje ste imeli in dolžino vašega posnetka. Izdelke pošljite do 1. junija preko WeTransferja na enega od naslovov andrej.cej@os-sensur.si ali tanja.bogataj@os-sensur.si. Filmski nadebudneži, gremo v akcijo!